Drage Slovenke, dragi Slovenci, dobrodošli, dobrodošli v čudovitem svetu, ki se imenuje Zelena destinacija Rogla Pohorje. Če je bil sedaj čas, ko smo bili vsi doma in pri tem mogoče čas, ko smo potovali po svetu, je sedaj napočil čas in trenutki, ko lahko obiščemo in doživljamo lepote Slovenije. Tako da vabljeni, vabljeni na Roglo, vabljeni na Roglo Pohorje, da obiščete našo destinacijo, da vsi tisti, ki še niste slišali ali pa ste za pot med krošnjami, za Lovrenška jezera, za Žičko kartuzijo, za naš vesoljski center in seveda za čudovite turistične kmetije in tudi ostale ponudnike, ki jih imamo na naši destinaciji. Pridite, užite, okusite in se imejte maksimalno. Naj bo to poletje, to leto, eno naših najlepših let, ko se jih bomo zapolnili. Probajmo iz tega potegniti na koncu najboljše in neko najlepše doživetje.